Živijo škofiki in škofici. Sem Matevž iz 3. B in hvala vam za podporo na volitvah za predsednika dijaške skupnosti. Vaš glas mi veliko pomeni in z odgovornostjo in hvaležnostjo prevzemam to vlogo. Izjemen odziv na povabilo k volitvam in vaše zaupanje meni in ekipi nas je še dodatno spodbudilo za delo in kreativnost. Vesel in počaščen sem tudi ob čestitkah gospoda ravnatelja, profesoric, profesorjev, bivših škofik in bivših škofico. Volitve so bile letos res, da zaradi šolanja nadaljavo izvedene precej pozneje kot pretekla leta. Posledično bomo morali z določenimi aktivnostmi pohiteti, nekatere pa časovno prilagoditi. Iskreno upam, da bom imel čim prej možnost prevzeti vlogo predsednika, torej, da bo omogočena primopredaja z dosedanjim predsednikom Joštom. Sedaj, ko se bo počasi končno začelo umirjati obdobje testov, in smo v pričakovanju praznikov, bomo najprej energijo in aktivnost usmerili v zabavo in dobrodelnost. Za vaše ideje in nasploh mnenje vas vseh ponovno povabim, da pišete na naš Instagram profil. Iskreno upam, da nam bo upoštevanje varnostnih ukrepov čim prej prineslo druženje na hodnikih, razredih in dvoranah ŠKG. Ostanimo povezani!